Čobuce, čolace, tamle v daljavi Avipik, pa čola, prelaz, mogoče ist, pa mogoče vest odzadej. Vsako leto jih je več. Nupce. Ja, greš pa ven slikati, spet tako zadihan, da... da je že dušo spustiti. Takole vozijo turiste. Mi pa na peš, na krh. Ti si sigurno klimatizirani. Takole jo coklamo proti vrhu. Zadej pa kulisa. Mojca. Čistokrvni vaški potepuh. Se pa čuj, krokot. Ti ga lahko približaš, Jelena? Kak je iste barve kot so? Najlepši vas na svetu. Force pa našlo zraven drevesa. Pa smo nazaj v Namčiju. Šunder, Galama. Ni da ni. Daj poberte vsake dole. Da se jo zapomnili treki v Nepalu. Ha ha ha.